Za vami je druga preizkušnja v spomladanskem delu prvenstva, tekma proti Interbloku, ki se je končala z neodločenim rezultatom 1-1. Kako si zadovoljen s predstavo tvojih fantov, s predstavo ekipe? Dejstvo je, da s rezultatom nisem zadovoljen, je pa nekje realno odraz dogajanja na tekmi. Za kaj več kot točko bi rabil danes več razpoloženih igralcev, ki pa jih žal nismo imeli. Po danem zadetku iz 11 metrov, ki je za vodstvo za 1-0, ste zelo hitro prejeli izenačujoči gol. Nam lahko poveš, zakaj je do tega prišlo? Je bila mogoče kriva slaba koncentracija tvojih igralcev? Na sredini trenena nismo prekinali situacije, ko je nasprotni igralec prihajal v kontro. Potem je zatajila še zadnja linija in žal prepozen blok ter zadetek.